Izbira zemljišča je pogosto najbolj odločilni dejavnik pri iskanju prostora, kjer si družina želi postaviti svoj dom. Prav specifična lega zemljišča je pri naslednji hiši narekovala tudi notranji razpored prostorov. Pri izbiri sodobne oblike pa so se zgledovali tudi po sosednjih objektih. Zavest o trajnostni in odgovorni rabi prostora pa je vplivala tudi na izbiro tipa gradnje. In tako je blizu Celja zrasla pasivna lesena hiša z minimalnim ogljičnim odtisom. Tale elegantna hiša se prav kopa v naravni svetlobi in v čudovitih razgledih. In zanimivo, čeprav se navzven ponaša z zelo sodobnimi oblikami, gre za masivno leseno gradnjo. Tomaž, vi ste bili arhitekt pri tej hiši in me zanima, kaj je bilo glavno vodilo pri oblikovanju tako čudovitega prostora. Glavno vodilo oziroma glavna, omejitev je bila ravno parcela, ki je utesnjena v to nekako obstoječe stavbno tkivo. Smo pa pač na to parcelo skušali postaviti objekt, ki bi sledil željam investitorjev, predvsem to, da je objekt svetel, da se izkoristijo pogledi, ki jih parcela v končni fazi ponuja, ki so zelo lepi. In to je bilo tisto glavno vodilo. Na kak način to narediti? Prostore, ki smo jih zasnovali, smo skušali narediti čim bolj svetle. To smo naredili z nekimi zelo velikimi zasteklenimi površinami. Parcela je že sama po sebi narekovala, da se vsi ključni bivalni prostori odpirajo proti zahodu, kjer se ponujajo lepi pogledi proti pokrajini. Zanimivi so razlogi za izbiro tipa gradnje hiše. Gradnja je masivna lesena montažna gradnja. Gradnjo sestavljajo masivne križno lepljene plošče, debeline nekje od 10 cm naprej, ki predstavljajo osnovno gradbeno konstrukcijo, tako stene kot tudi medetažno konstrukcijo, strešno konstrukcijo. Splošna prednost te gradnje je hitrost izvedbe, potem bivalno ugodje, ki ga les že sam po sebi nudi. Kako sta prišla do odločitve za masivno leseno gradnjo? Med tem, ko smo iskala neke idejne zasnove, smo tudi obiskala neki dnev odprtih vrat hiš. In potem smo naletela na hišo, ki je bila lesena in je bilo res noter vzdušje, dišalo po lesu, toplina in to nas je takrat dosti pritegnilo. In potem smo bolj kot ne v tej smeri razmišljala, tudi iskala vse ponudnike, da smo videli, s katerim se bomo najbolj ujela glede gradnje. Je pa še veliko drugih bilo razlogov, da samo leseno hitrost gradnje, tudi recimo sama ekologija, ogljični odtis napram klasični gradnji je imel tudi velik vpliv. In kaj je bilo tukaj tisto, kar vaju je prepričala? Ste takoj videla, ojoj, od tu bojo pa res čudoviti razgledi? Tako, mislim, da smo na to parcelo prihajali kar nekaj časa, ker smo spremljali tudi sosednje gradnje, ker je bila tudi ideja kupiti sosednjo hišo, ker ta je bila za prodajo. Ampak, ko smo se zaljubili ta pogled in po zimi in spomladi in jeseni, to je bilo... Ja, v vseh trenutkih dneva smo prihajala, zjutraj, zvečer, čez dan, da so videla, kako sonce gre in kako sence padajo in tako. Res sva želela tukaj graditi. Všeč nama je to, da je v bistvu narava blizu, gostje blizu. Recimo, jaz sem veliko nekih idejnih zasnov pregledal, da sem si potem tudi sama zrisal, ker ko smo pristopili do arhitekta, smo že imela neko dodelano zasnovo. Torej, v praksi tale galerija, tale luknja sredi hiše je dragocena, ne? Seveda, se mi zdi, da poveže celotno hišo v eno enoto, da ni ločen nadstropje, pritličje, tako da se mi zdi, da bomo vedno povezani, ali si zgoraj ali si spodaj, vedno se lahko in pogovarjamo, vidimo, tako da. Kaj pa glede notranjosti, kako sta se tukaj kaj pogajala, katere barve bodo prevladovale, kakšna bo kuhinja in tako naprej? Oba sva zagovornika tega minimalizma in obema je všeč ta belina, svežina, topli odtenki, les, tudi ta beton in videz betona, videz marmorja. Hiša dosega pasivni standard. Za izolacije sten so bila uporabljena lesena vlakna. Skozi želje investitorja oziroma njihove potrebe po prostorih se je zgodilo to, da je pritličje po kvadraturi nekoliko manjše kakor nadstropje. In to je omogočilo pri zasnovi, da so se v bistvu oblikovali neki konzolni previsi nad nadstropjem oziroma v tem primeru nad zunanjimi bivalnimi površinami, kar pomeni, da smo na
da je že stavba sama omogoča, da se te zunanje bivalne površine senčijo in na toliko majhni parceli. To pride prav, ker ni potrebe po dodatnih pergolah ali pa takih in drugačnih senčilih. In to je recimo ena od zanimivosti ali pa posebnosti te hiše. Hkrati ste pa v nadstropju dobili več površin. Površine, ki so pač bile zahtevane ali pa želene. Med osnovnimi zahtevami investitorjev je bila želja po čim več svetlobe v hiši. Poleg velikih panoramskih oken so soncu odprli pot še drugače. Ta svetlobnik, oziroma če temu rečemo strešno okno, je v samo zasnovo hiše prišlo dosti pozno v fazi izvedbenega načrta objekta, ko smo nekako skupaj z investitorjema tudi prilagodili oziroma razmestili sobe v nadstropju. Otroške sobe se odpirata proti vzhodu in zahodu, prav tako se proti zahodu, kjer je najlepši pogled, odpira spalnica. Vzpostavil se en osrednji hodnik, ki v eni točki nima nobene svetlobe in zato ta svetlobnik. Potem pa smo odprli še medetažno ploščo in ta svetlobnik v bistvu ne samo, da osvetljuje zgornji hodnik, osvetljuje tudi, oziroma daje dodatno svetlobo tudi temu prekrasnemu bivalnemu prostoru oziroma dnevno bivalnemu prostoru v pritličju. Investitorja Dejan in Tjaša sta iskanju pravega zemljišča za novo hišo posvetila kar veliko časa in energije. Sprva sta kolebala med možnostjo nakupa novogradnje in odločitvijo za gradnjo hiše po lastni izbiri. Notranjo opremo sta lastnika zaupala arhitektki Mojci Hribar-Kogovšek. Mojca, vi ste pa prevzeli notranje oblikovanje, pa začniva kar tukaj na sprejemnem hodniku. Ja, v bistvu ta hiša je majčkeno posebna, zato ker ni nekega vetrolova. Nobenih vrat ni, ki ločujejo samo vhodni del od osrednjega bivalnega prostora. In tukaj smo imeli majčken izziv tudi iz vidika notranje opreme. Samo notranjo opremo smo v bistvu mogli kar povezati, da steče iz samega vhoda v kuhinjski del in deluje kot celota. Majčken se razbije z samo barvno kompozicijo, to se pravi temno, svetlo, kar tudi sledi potem naprej po celotni hiši ta barvna kompozicija. Tudi meni je drugače všeč, da je samo srednji prostor čim bolj svetu, da se uporablja svetle in seveda tudi naravne materiale. Za talno oblogo smo izbrali hrastov parket. Želeli smo v bistvu narediti neko povezavo, da so tudi v samih pohištvenih elementih naravni materiali, zato je bil uporabljen tudi hrastov furnir. Ena zanimivost je tudi, da na stopnišču je ena velika slika, ki jo je naredila pravzaprav investitorka te hiše. Tjaša? Ja, se mi zdi zanimiva in zelo lepo povezuje, dopolnjuje interjer, ker drugače bi bilo to stopnišče pravzaprav pusto, tako da ga res nadgradi. Bravo. No, zdaj smo pa v kopalnici, kjer imamo enako materijale, ki se pojavljajo po celotni hiši, torej imitacija betona, neki črni poudarki in pa marmor za nama nad banjo, ker smo želeli ta kotiček posebej poudariti. Zanimivost so inox armature, ki se v bistvu predvsem zato pojavijo, ker je stranka želela neobčutljiv material v kopalnici. To je nek temnejši inox, ne? Ja, v bistvu tak temen PVD premasje skozi inox, ki je v bistvu enako neobčutljiv. Nedvomno je notranja oprema enako pomembna kot arhitekturna zasnova hiše ali stanovanja, a se marsikdo tega ne zaveda. Tukaj v kuhinji je recimo zanimivost, da je bilo v sami osnovi predvideno, da je tukaj le polotok, ne pa sam otok. Kasneje smo se z investitorjem odločili, da v bistvu ta del čim bolj odpremo, da je prostor čim bolj prehoden. Tukaj se v bistvu lahko navežem na to, da se velikokrat stranke prepozno odločijo za projektiranje notranje opreme. Inštalacije namreč so zelo povezane z notranjo opremo, tako da se mi zdi to izredno pomembno, da pravočasno pristopijo. Ne takrat, ko že enkrat hiša stoji, so inštalacije definirane, takrat je že kar malo pozno.